Ta primer je zelo podoben tistemu prejšnjemu, tako da probajte ga najprej rešiti sami. Rekli smo, da moramo v enačbi, kjer vidimo kompleksna števila, vedno najprej tale z, ne, zamenjati z a plus b i. Pa dajmo to narediti. Se pravi, imamo a plus b i, pa bomo dali zdaj v oklepaje, ne, zato ker množimo, množiti moramo pa s 4 i minus 3. Na začetku imamo pa še 25, pa tukaj je enako nič. No, dajmo zdaj to zmnožiti. Se pravi, imamo v oklepaju, a ne, ker je spredi minus, imamo 4ai, potem plus 4bi kvadrat, pa potem minus 3a, pa minus 3bi. Dajmo odpraviti oklepaj. Imamo 25 minus 4ai, minus 4bi kvadrat, plus 3a plus 3bi. To je enako nič. No in zdaj moramo tole malo urediti, a ne. Dajmo pogledati, kje nastopajo realni deli. Se pravi 25, 4bi kvadrat, pa 3a. Ne, in dajmo to zdaj skupaj. Se pravi, imamo 25, pa minus, oziroma plus 4b, ne, ker tole i na kvadrat, to je minus 1, ne, če ta minus pa ta minus damo skupaj, dobimo plus 4b, pa 3a, plus 3a. Potem imamo pa imaginarni del, ne, imamo pa minus 4a, pa 3b. Pa i, a ne, in smo dobili obliko kompleksnega števila. No in zdaj, če hočemo, da je to enako nič, a ne, bomo zapisali 25, tale petka je malo čudna, 25 plus 4b plus 3a more biti enako nič, oziroma minus 4a plus 3b more biti enako nič. No, to pa je zdaj sistem dveh enačb z dvema neznankama. In mislim, da je najlažje, če tole prvo množim s 4, pa dobim 100 plus 16b plus 12a je nič, tole spodnjo pa s 3, ne, da dobim minus 12a plus 9b je enako nič, pa se potem tole pokrajša, pa dobim 25b je minus 100, če malo obrnem, ne, takole na hiter, in iz tega sledi, da je b enak minus 4. Se pravi, zdaj sem že dobil ta b, ne, še a zdaj iščem, ustavim v eno izmed teh dveh enačb, dajmo reči, da ustavim semle noter, ne, pa dobim minus 4a minus 12 je enako nič, oziroma potem iz tega sledi, da je a enak minus 3. In smo dobili zdaj realno in imaginarno komponento tega kompleksnega števila. Dajmo še zapisati to kompleksno število, torej minus 3 minus 4i. A ne? In smo rešili to enačbo. Se pravi, če bi mi ta z unesli semle noter, bi ta enakost držala. Lahko naredite preizkus sami.